Bil je protest, mahali smo z levimi rokami, z desnimi, z obema rokama, z pestmi, z dlanmi. Tako da pač na protestu se maha z vsem možnim in nekdo je izsekal ta moment. Odskočna deska za novačenje mladih domoljubov med neonaciste je skupina Tukaj je Slovenija. Po zbranih informacijah je eden od njenih vodilnih predstavnikov Andrej Okorn. Ta projekt smo naredili s tem namenom, da bi se malo bolj razširil domoljubje med mladino v Sloveniji, ker je tega kronično primankovalo. Z levimi rokami, z desnimi, z obema rokama, z pestmi, z dlanmi. Okorn je bil prisoten na shodu v podporo trem pretepačem aktivista Blažiča in upleten v napad na mirnega protestnika v Ljubljani 27. novembra 2012. V skupini s kapucami sem pa poznal znanca iz Ledina centra Andreja in bilo je pa srečanje zelo kratko, pa vem, da mi je Andrej takrat odvrnil, tako da ne, da oni so tudi, da ne spomnim se stavka, ampak je šlo za to, da je pač rekel, ne, tle smo za to, da v principu naredimo štalo, ne. Ja, ampak če ne takrat bomo dosegli to, da bo tudi takuni v svojih socialnih stanovanjih. Okorn organizira tudi predavanja proti multikulturalizmu za novačenje novih nestrpnežev. Tukaj je Slovenija, sicer za svoje člane oziroma simpatizerje, prireja tudi redna srečanja, na katerih potekajo predavanja in zabavna druženja. Teh srečanj se udeležujejo tudi glavni neonacisti.